Yo, Slavko! Živijo! Zdravo. Hej, a lahko nekaj tebi dam? Kaj? A sem slišal, da ti bi nekem... Sorry. Brez tega sem slišal in dobro gremo takoj še enega. Akcija! Živijo, Slavko! Hej, živijo! Zdravo. Živijo, a lahko ti nekaj, lahko tebi nekaj dam? Dajmo še enkrat. Zakaj ti si da to da še enkrat in? Dajmo še enkrat vse. In, ajde, prihodi, tega teče in... Kjer je to cilj, mislim, da je... Akacija! Živijo, Slavko! Živijo! Kaj ste rekli?